Me zanima, kakšna je cena za preparate iz morskih alg za tretiranje rastlin. Pri nas na rjavemorskealge.si je en liter preparata Biokompleks 900 po ceni 14,20 €. Za količine večje od 1 liter, torej pakiranje za 10 litrov in več, nas kontaktirajte na telefonsko številko 070-332-888 ali nam pišite na info@rjavemorskealge.si.